Prav zmenjeno. Eš, to je to, hvala. Ma ja, kaj pečemo, ne? Ja, ne? Kaj dela tu? Dobro večer. Bom dal jaz tu dol, ko če ne. Ne bi rad tu znervoziran, pa če imam kabel tam, skozi buh. Dobro večer, Ajdušna. Veš ti, en odziv prav nekaj ne vre. Daj, že bulko, to je bulko. Ne zaradi drugega, ima imen tremu. Še prav dobro, prva vrsta je ista, ko zadnjiš, tako da je v redu. Bom gledal sam njih. Tako da nečen prisrčen pozdrav spet v Ajdušni. Se me niso naveličeni, so me poklicali še en bot. In pa so mi rekli, naredi kaj know-ha, nekaj, ne moreš ponavljati. Tako da verjetno vsi oni stoli, ko so prazni, so mislili, da ponavljam. Pač, kaj vem čem? Neč. Jaz sem Sani. Eni me poznaste, eni ne. One dva tam nista jaz, sta ful podobna. Prej so prišli, sem mislil, da sem prišel jaz še enkrat. Ja, še enkrat dvakrat, ne. Pa sem že študiral, koliko promilo ima v novino, ki sem spil en hlš, na, viden triplo, razumeš? Se viden samega sebe, ne moraš vjerovati, razumeš? Ne, tako da, ne, če upam, da... Ma kaj češ jemati? Ma ja, pem, pa ste gledali pestojalo, kaj kurc. V glavnem neč, upam, da sem mogli smejali, jaz v glavnem sem šaldo vesel. In bi rekli, pr nas na krasi, da sem vesel ko prast. Ne. To verjetno ste zašlišali, ko očitno, oni, ko ste bili na prejšnjem stand-upi, ste videli, da sem hovaril v enih dodajalnic. Ne. Sicer, oni bod sem hovaril tu, ko dodaš na konci nekega stavka, tipo en dio porko, ne, ko zveni strašno lepše. Ne. Recimo, ena kratka obnova je, ne, ko poveš, da je v enih strašno lepo vreme. Ne. In tudi ti napove prav dosti, nisi tiho, tako zdaj vi, ne. Ma če pa veš, pe, ne, da je v enih šaldo lepo vreme, dio porko, razumeš, pa nekaj doda. In tako mi dodajamo taha prasca posud, ne, ko pač ga častimo, kaj ćemo pomati, razumeš, rebrca ti da sam prast načeloma, ne, na žari. In pol sem pohruntil, ne, da v bistvu karkoli dodaš, izpade ful tako nekaj napihnjeno pole, ne. Ko recimo sploh, kadar greste na žur, ne, nikoli ne rečel ste, samo sem bil pejen. Ko pač tudi, pa žur je bil tak, ko je bil, ne. In lahko rečem, da sem, razumem, smo bili v petek na žuri in sem bil pejen ko prast, razumeš. In to veš, da pač verjetno je bil moj res prav fraj, ne. In pol sem videl, da dejansko pali karkoli daš, ne. Ko recimo, če ne vem, smo bili v četrtek na stand-upi in smo se napili in smo bili pijani ku balkonska vahraja, razumeš pač. In to je spet pali stvar, razumeš, mislim, ne vem, ko zgleda pijana balkonska ohraja, ma pač je trda, razumeš? Tako da smo bili trdi pač, ne. In pol, karkoli, lahko tudi rečeš, da ne vem, smo pili in porko sveder sem bil trd ku považen storž na cesti, razumeš pač. Tu moraš vedeti, da smo bili prav hotovi, razumeš? Da vem, api. Smo pili, se je rodil vatrek in smo ga tako zapili in sem bršel, da mu sem bil trd ku nosilna hreda na strehi, razumeš? Prav hotov, res, ne. Ne moreš samo reči, čuj, kako je bilo? Ma, sem bil pejen. Ne, tu je, ja. Mislim, tu je tu, ne, tu je tu. Ja, ne. Pa veš ženi, ja, ki je pa prijatelj, pa veš, da si bil pejen ku prast, ne. Mislim, moraš se malo zadržati kaj, ne. Tako da ja, ne, in sicer še zmeri te boljši pač je prast, ne. In pač mi častimo ta prastca, ne, ma so pa i ljudje, ko ta prastca ne častijo, ne. Oni pač, mislim, ne vem kaj ha sicer, ma tu so oni, ko se jim reče, ko so že vegani, ali ko so oni, ko ne jejo nič in oni, ko pride, ko ga spoznaš na žuri in ne veš, ko se kliče, ma veš, da je vegan.
Zato, ko ti da roko, ti prideš, čau, jaz sem Sani, jaz sem vegan. Prav, bodi, ne, kaj ti čem. In oni tu šaldo nekaj napihavajo tu in svoli v pamet, ne, ponovadi so influenceri pol zraven. Ma bom, ne, pero, da bi se spomnili kaj unikatnega, ne. On objave story na Instagram, razumeš, in napiše, da je veganski hamburger. Ma kaj pomeni oni ham v burgerji, porko sveder, tam je prast znotri, ne more biti veganski hamburger, mislim, lahko je bil prasec vegan in pač je jel samo torsco, ma. Ni, ne moreš, zdaj spomni se kaj novega, ne vem, razumeš. Veganski čevapčiči, dej noče, te čuje kakšen srp, pa bi bil sam zdolj, razumeš, ko mislim, ti dajem šus, razumem, veganski čevapčič, razumeš, in kaj si dal, sojo notri, wow, res, mislim, ne vem, s čokolino ta porko, di. Znaš, ko daš malo manj mleka v čokolino, lahko narediš čevapčič ven dejansko, razumeš, ne vem, no. Ne, in jaz sem pa študiral, jaz če bil vegan, pa če jaz bi bil na to ponosen, se spomnil neki novha, ne, razumeš, in ne moreš zdaj krst te imena drugem, razumeš. Pa spomni se neki novha in naredi, ne vem, koruzni hlod. Pač je stvar je podobna, ne, je rastlina, razumeš, je od dreva, nema nič veze z mesem in stoj krst nam, razumeš, nekih izrazov, razumeš, api ne ves. Na mesto župa, ko pač župa je goveja, razumem, mislim, mora stopiti nekaj noter, ali krava, ali pras, nekaj, ne. Bi imeli lahko mlako, razumeš? Ka mlaka je taka bolj veganska, ki pač ponovadi je zelena, razumem, ka še lokven hor in to. Pa smo tisto žabco notri, ki plave, ma, bom, ne. A pač ne vem. A na mesto čevapčič, recimo, ne, bi lahko imeli veje, ne. Bi bila pač koruzna vejca, bi bili bolj mičkini taki, ne, in bi bila koruzna veja, bi bil še bolj velik, razumeš? A pa ne vem, namesto pleskavica ali pa fetina, bi bil list lahko, razumeš? Ne vem, danes bo korenčkov list za uno in bi bilo pač zmleto korenje in kar da ste noter, da ti zna, ma pač nekaj bolj unikat, razumeš, da je svoje, ne, nastoj meni hamburger, razumeš, ma že sama beseda ti pove, da nema nič veze s tojo sojo, razumeš, mislim, ne vem, no, sojni polpeti, ma pedi nekaj, razumeš, ma ne, ne. In tu se prav spomnim, ne bom, ne vem, tisti, ko je spremljal kakšne vloge, je bila ena vehanka, ko jo je šaldo zmotilo, ko je mož obral rihrat, ne, ta se spomnil, ta je takrat prav zmahala, ne. V glavnem, je bila slika na Facebooki, ko so objavili, da pač je štejun rihrada in ga lahko beremo, naredimo solatko, malo pancete pocvrješ, ne. Era ta šaldofino, razumeš? In ona, v glavnem, se je upičila v ta rihrad, zato ko fant ga ni urezal, ga je nič kutrhu ven, ne. In tu je bilo prav grozno, zato ko ona je videla na sliki žive kadavre, razumeš? Ona pa oni je človek, ki je ubil rihrat. In prvo ko prvo, ne vem prav točno, ko zgleda živ kadaver, kaj pač, če ste gledali CSI, ko je rekel oni, da to je kadaver, da oni je bil mrtv, razumeš, mislim, živ kadaver, dobro, ala, če greš na kakšen žur in da so moži pijani, bi rekel, da so živi mrtvici, razumeš, ma, to je druga reč, ne. Ma bom. In on je bil obtožen s strani te vehanke, da je nekrofil ubijalc. Zdaj, ti si predstavljaj, ko greš v brd rihrat, dol v nohrat, razumeš, spodi, in prije policija, razumeš, zad za tabo, ono, stoj, razumeš, to je arest, ono, kaj, ste obtožili nekrofilije ubijalstva, kaj, ste ubil rihrat, ne, zato, ko ga niste odrezil, ko potem ne more več rasti, ste ga ubil, ne. In zdaj si predstavljaj, da ta ženska je krompir doma, krompir, sem šel prav preveriti, je živ cel cejt, ti, ko ga režeš, on je živ, razumeš. On je živ in buhi reveš joče, mi ga načujemo, razumeš, in on joče, ti ga lupeš, režeš in še žvižgoš zraven, razumeš. To je prav krompirjofilija, res, razumeš. In je prav te vidjeti, kako ona tu je ta krompir, razumeš. In za take ljudi, reče moj prijatelj Stolmina, dost botu, tu velja tudi zavez, ne meša droge in zdravil, ne. Odločite se, ali eno ali drugo, ker pač, ne, maksimalno, ala, zdravila zjetro, ko ustaneš in pol droge zvečer, ko če tu daš naenkrat, porataš
nek ta antinekrofilist, ubijalc Rihrada, razumeš? In pa rataš vegan in pristaneš na soji, gotovo, fraj, lahko končaš. Mislim, to je pol gotovo, razumeš? Ma ne, ne. Moram malo pit, ko mi se ši vajsta. Danes sem prešaltil na radiječe, zato so rekli, da belo tolče na živce. Tako da, oni dan sem bil živčen. Danes nisem. Zna biti, da dela res to. Ma ne. In pri teh ledeh, ne, ko imajo te finte, sem pohrontil, da so možgani vplivajo precej. Ne. Vplivajo tudi danes na navadne ledi, na športnike in vse. In te možgani nam delajo dost botu tako kakšne take prenke, ne, verjam tako, ne vem, primir, ne. Oni dan, zvečer, neč 10. ura, se je reumet, se je dal pijamo, vse, poslo, se uštimaš, že skoraj, da boš zaspil, in kaj se pol tvoj možgan spolne, ne. Ko proha vidim one možgane v glavi, ko so kukr, ona muha, veš, ko pristare na zidi, tipa tako, možgan je tako in čakamo, da malo še zaspi, okej, okay, skoraj se mu spi, dobro, in pol sprožijo. Si zakleno bajto. Ma vafan kulo, razumeš? In pol je ne boš zaspu, ma ni šanse, razumeš? In ono, ja, si zakleno bajto, si zaupanja vreden fant, ja, ne, ni pohoja, moraš stat. Itak je zaklenjeno, razumeš? Ni da mislim, ni da sem mona, ne? In to prav ni možgani, prav vidim one, razumeš, ona risenka, ko se dohaja v glavi, razumeš, prav vidim, ko se smeje, ona, bleh, brusa, jaj. Ne zaupa sam v sebi, razumeš, vani še vzdih let vrata, ne. In prav ono, pač, res. Ja, pa ne vem, se reš umet, se reš umet, se umiješ zobe, vse, neč. Reš poslo, se usidraš in pa se zmene z mehurjem van. Zdaj te pejda scat. In potem si še rečeš, ma kurc, če se bom zbedil po noči, bom šel, zdaj nahrim. A ni, ne, ne, veš, že tam se prometavaš, ko je brus, razumeš, in potem neč, moraš vstati in reč spati. Pa je bilo zdaj, razumeš, unji dan, mi dela šef, jutra me ni, boš sam prav, jaz večer, uno, okej, okay, jutra moram malo prej, da vaprom vse to, ko če ne prije vam prej, dobro. Se dam poslo in spet, ne, moji možgani je strašno inteligentni, ne. Ma sem že spal skoraj, razumeš? Ki so ključi v pisarne. Toliko cajta me je drmalo, da sem vstal, jih ni bilo nikjer, ono panika, še razumeš, mu šmuker, neč moram klicati šefa, jutra rabim dopust, nujno, ki so me klicali, ne vem ki, vse, celo zgodbo že naredil. Prijem nazaj, sem bom močen trenerko, hrem ven, ko je brus, pa puno če, razumeš, v avto, gledati ni ključu, ne, me hej. Pridem nazaj, na mizi ključ, ma pejdi vrat. In tam, kamer so zmeri, razumeš, ma ne. Oni so me mogli pač malo tako, ne. Nima kaj delati zvečer in ko hrejo so poslo, ko se umiriš, on mora se usrat, razumeš, ni druge, ne. Ja, kakšen bod me prime, da je srat, razumeš, pole, in kaj zdaj? Prej sem bil tam, ne. Hreš tudi scat, hreš poslo, te prime še enkrat, ma kaj sem pil pivo v tork zvečer, ali kaj je v porku, ne vem. Mislim, dej, no, se skozi buh, ne. In tu so prav, ma ne, ne. Ma jemajo pa eni ledje, ne. Jemajo pa te možhane. Sem pa vrnto, ka so mlčki manj razviti, ne. Zdaj, ne bi te v kakšno užaljte, razumeš, ma. Ke pridejo ljudje, ko ti postavljajo na taka vprašanja, ko štadiraš, ali bi človek je odgovoril na isti način, ko ti je vam postavil dejansko vprašanje, ali bi bil strašno bolj prijazen, ne. Pol ponavadi vsaj jaz, kakor se poznam, ne, sem zabit nazaj. Ne. Ma, recimo, je bil primer, smo šli v kamp, prijemo mi na Hrvaško, prijemo v kamp, parkiramo, ne, že manžireto po kampi, dobimo prostor na neparceliranem prmurčki, res zakon. 193 šotorov v kuli, vmes je bilo 2 metra plaza, se rekel, lih tlebom. Dobro. In gremo mi na recepcijo, hitro, ha, sprem notri, 8 stopinj je bilo notri, 7 klim je teklo notri, razumeš, prosto 2 kvadratna metra, priješ notri, v enih 60 stopinj, notri 8, greš pingvin v vrsti, razumeš, ono, vrem, da. Je prav zmeri, možeš pod klimo, notri v bundah skoraj, razumeš. In prijem če,
DRR smo dobili plec na parceli B4, neparcelirano. Dobro, in me praša, kaj ste prišli s šotorom? Ne, sem prišel z avtom. Mislim, nisem še najdel v dekatloni šotora, ko bi se vsel noter v ožgu in šel, razumem, mislim. Ne, ja pač, ne vem, no. Zdaj, če jem jo na Hrvaškem, to, ma ne. Dobro, ne. Sej, ne da sem tako umora, ne, vem, kaj te la prašati, ma porko, če sem rekel, da sem neparceliran, kaj bom šel s kaperem, neče, ko tako sedem šotoru in ti priješ, ej, dir, vija, miči se, ajde, vada vijo, in hriješ, ne. In pa mi dela, ma, da ste postavili šotor, pa jaz spet jo gledal, ne znaš, ko bi je prav rekel, ma, vidi, ne, imam prikolico, imam dve paletice, je hlo, malo malte, in se zidemo eno kolipco na Ansvaj Draj in za ta teden bom spal kot šotori, bom naredil hišo si, razumeš, majno si, dva za dva, kakor pa sta. A pač, in kaj ne reče, razumeš, pač je pa si dan, ja, sem prišel šotor, šator, dobro. A, dobro, mislim, fankulo, razumeš, ne vem, no. Ma ne, mi priješ v bar, priješ bar prije kelnerca, vsa vesela, kaj boste kaj spili? Ma ne, bo je hruloto, hren srati, hren demo, kaj, mislim. Gre pole v mesnico na špric, razumeš? Sem prišel v bar samo tako, ne vem. Ja, kaj me vprašavaš te v osterije? Jaz ne zastopam, no, mislim. Ne vem, rajši pridi in budi tiho. Ne, tako je kelnerca prvno so se žani. Prije zdravi in tiho in dalje. Pivo. In gre. In tu je tu. Ne, mislim. Ma ne, tu je prosim, snori, te... Tu in tu so prav tije možgane, razumeš? Oni naj me praša, prijato, pazi tu, joj, se smrje svet. Se pijelamo domu in gremo skozi štorje, tu en kraj, tam pa še žanje. In mi delamo, kaj? Štorje, imajo ime, zato ko tle je, tam vas je ba eno strašno lepo štorjo in vsi vaščani strašno radi govorijo štorje. Ja. In križ se kliče, zato ko so 80 let nazaj delili križe za cerkve, za Jezusa, ne. Mislim, Jezuse so delili v eni drugi tovarni, v križi so delili križe pač. Ne, in pole, ki so cerkve že imeli zadosti križu, so šli v stečaj in so pač pestili vas križ, pa. Ne, mislim. Okej, kaj me vprašajo, ne. Da ti nekaj ne povem štorje, zakaj se kliče na vas ritomeče, ne. Kaj delajo tam, da so tako pa imenovali, ne vem, ne. In celo sem se zgubil na Hrvaškem, kaj sem prišel v gačice. Ne, sicer so bili vsi normalno oblečeni, zna pa, da jih ne nosejo. Ne, kaj pač, če je že vas gačice, zakaj bi rabil nos gačice, pole, razumem, mislim. Kaj, tu me ne prašavajo, razumeš te ljudje, ne. In te ljudje, ko imajo najmanjše te možgane, ki oni delajo, ki dobijo oni tu zaposlitev, na zavodi za zaposlovanje, valjda, razumeš, te ne rabiš nič znat, nič vedeti, ne. Tam si pa šaldo pameten, ne. Pazi tu, se jemo jaz, sem bil en cajt nazaj na zavodi, jaz sem en cajt, dva cajta nazaj na zavodi, in prinče, in mi dela, leč bomo mi tu upisali, te v sistem in tu, in kaj bi rad delal ti? Ne bo še nič, ma dobro, ne, zdaj politik ne bom pač, ne, pa jaz mislim, nisem za tu, ma. Sem rekel, nič, kaj me zanima, ne vem, fotografija, video in tu, če bilo tu v tej smeri, bi bila stroka in sem zmahal, razumeš? Dobro, ono tu piše. Pa še ko jo gledaš, razumeš? Vsa, kar rabi delati, je pisati in pisati, ko moj nono v 90 let, razumeš? Klik, mava fanku, razumeš, si 20 minut tam. Pa upišemo, dobro. In mi dela, ma bi vapro je speti. A jaz se zdi, z prve ne bi šel lih, ko bom šel stečaj drugi tjeden, razumem, mislim. Moram prvo kaj delati in pa počasi, tako, ne. Dobro, če dobimo kakšno delo, razumem. In pa tako gledam, kaj nekaj mi dela, oj, imam delo zate. Porko, da jaz rekel, bom prvi v državi, ko mu je zavod zrih tu delo. Verjetno, bom lobo še kakšen dodatek, verjetno, kakšen, ne vem, Guinnessova knjiga rekordu, varianta, ma bom. In mi dela, imam ta pravo delo zate in tu bi bila ta prava odskočna deska, z tu, kar bi ti je delal. Prav, kaj je? V špari, v Sežani rabijo mesarja. Mislim,
In kaj ne zdaj? Ma, posel, in potem meni, ko meni moja hlava začne povezavati to, jaz sem si predstavljal, da rabijo fotografa v tej mesnici, razumem? Si predstavljaš, ko imaš portfolio, kaj slikaš? Ma, ko visijo krave in prasci v hladilniki, razumem? Še imam portret prasca brez glave, portret taj lih pršu, razumem? Tle Slavko Mesar, ko reže fetine, vidiš, tako ono. Mislim, ne vem, ne. In potem vapraš, jo, mi dela... No, ti pa vapraš popudanca in tu je prav odskočna deska top. Ti boš, pol, boš samo rasl, samo hor in počasi vapraš svoje, prav. In pol, da jaz delam eno leto v mesnici in pol vapram SP, pa bi lahko jemo recimo paket, ne, ne vem, poročna fotografija, v 800 evrov, 100 dodatka, prinesem sveže fetince, čevapčiče, domače, se špara, razumeš, sem jih delal jaz zjetro, prinesem, ne, In lahko se slikamo s Stuartom v hladilnici v špari, recimo, ne? Ena taka, če česte, je, pole, ma, to je doplačilo, pole, doplačilo, razumeš? Ona mi je tela ponudila tu. In pole neč, jaz sem rekel, da ne, je bila vsa užaljena. Zakaj neč je za mesarja, razumeš, prav. Me kliče, čez en teden, sem dobila še eno opcijo za te. Prav, pa se rekel, kaj bo zdaj, razumeš, kaj potist mi. Bi šel za CNC operaterja. Prav, lahko. Dobro, te upišem na čakalno listo z izobraževanje, bo nekje v roku 2 let. In do takrat, kaj, ni druga kot mesnico, ali kaj, ne vem, kam ne grem. Čez 2 leti bo izobraževanje, do takrat bodi na zavodi in umrje. Ko je tak preživo ne boš, tako da se zapuhalo, ne bo nikoli in to je tu, razumem. In tu delajo na zavodi in tam so možgani, prav tako, le strašno mičkeni, razumeš, jaz. Ne zastopam ta, razumiš. Pa ne, ne, to je prav grozno. In že, ki smo teh, pri teh žvalah, ne, in teh kravah in mehanah in vseh teh rečeh, ne, ste daj zasledili, tukaj pride kakšna reklama za kakšno maskaro in tu, ali pa je, ne vem, šampon, uno, in piše, da tu ni testirano na žvalah. Ne. Sej, jaz vem, kaj to pomeni, ne, ma. Jaz pol pomislim tako, ne. In oni, ko so testirani na žvalah, kako to zgleda? Ja. Jaz si pa predstavljam, ko so pač, pridejo te miši in hrčki, ne vem kdo, razumeš na to firmo, oni jim dajo par testerjev, razumeš, te imaš maskaro, puder, uno, tretje, in pa te miši pač vzamejo to in grejo, razumeš, ona se tu šminka in tjede, razumeš, grejo tipo na sirni parti, v lukni, razumeš, in pa prav vidim one mišjake, razumeš, vjo, ona dela za Maybelline New York, razumeš, Take trepalnice in po prvi tedni pride mš nazaj in reče, tu je vredno en kurc, razumeš? Meni, ko mi ni držalo neč, razumeš, sem pojela 2 sira, mi je pala šminka dol, tu ni neč. Jaz si tako predstavljam, no, zreš, ne vem, no. Ne. In potem imaš še te, ne, imaš še lepotna tekmovanja, ma, kaj ni to testiranje, razumeš? Poljeraš voha psa, razumeš, v obritu penel, Razumeš, ko ga prav vidiš, ko boš in boh nima življenja, ko je vse drugo, je samo lep, je še slabši ko Ronaldo, oni vsaj zna cebet balo, razumeš? Ta ne zna nič, ta zna samo ten stat. In pole, ko vidiš gospodarja od tega psa, na no, urmi pa testirajo mrske verjetno, ne? Ki te gospodarje so prav testirani, res, prav ono. Ko gledaš kakšno vodajo od tega, ko govori gospodarka, kako ona skrbi za ta psa, in potem pljaš psa, boj reveš, ko prav te gleda z urmi v očmi in prose, Kaj lahko umrjem, prosim, za skozi buki, res sem se rodil, sem mislil, da bom lovil balko, frisbi, ne. Samo one fleše od fotoaparatu in ona se preserava zraven in ne vem kaj, ma vara, zame, viš se, ne vem. Okay. Jaz se prav vprašam dejansko, kaj kašem bo te žvali si mislijo, govorijo, razumeš? Kaj ne vem, ko priješ domu, ne vem, naši ime 2 mačke doma in priješ domu in so ali spijo, Ali pride blizi in je ono, in pa češ pobožati, ne? Ona gre proč, ono. Prije blizek se pošule, da boš pobožil, ono se umakne, kaj ćeš jemati, ja, kaj? Ona, te, samo jaz. Ko prav vidim, če bi prevel tisto, bi bilo, daj mi hrano, ko sem lačen. Si jel 10 minut na stran, ni važno. Zdaj, prav ono, pej pes. Ko hriješ mimo kakšne vohraje in oni laja, razumeš, temi ti si tam, jama, priden, ja, hrije. V bistvu ti govori same kletvice, tem te pošilja, ono, beži proč, ono, kliča, gospodarja, vse, ne vem.
Jaz zmeraj pravim, jaz če bi, mislim, pri vseh teh ljudeh, ko so dan danes, bi se strašno rajši imenil žval mi kakšen bodko. Verjetno bi si povedal mrske druzha in verjetno bi me tudi bolj zastopili, ne. Ma, a bi, sr, ne. Kaj par pork jevi si misle srna, ko stoji zraven ceste in te vide, ko ti se pereš z avtom in te gleda, razum, ona te gleda in... Pač, kako si lahko tako zabit, razumem? Pač, kaj ti nese v glavi, res? Ne moreš skočiti mi zdaj pred avto, ne vem. Pa se, ena opcija je, da so pač neke jackass srne varianta in je klapa od zadi in so ti puno. Ti dam 20 gramov soli, če skočiš pred avto in preživiš. Dubo šov in potem eno, yes, prav. In potem te čaka in ne, ne. Oni danes mi je ena zabila v bok. Razumeš, ki je falila avto, ne vem, kaj je videla. Se upela mimo, vidim srno in že jo gledam. In ona me vidi, avto. Na. V bok, razumem, ono, dej, no, mislim, kaj ti ne se, ne ve, a pa se pjera v službo, srna na sredi ceste, se ustavim, me gleda, a prvi jo vidim, kaj boš naprej, boš pa vazil, kaj boš naredil, in popravijo, ne, v hasni luči, ko srna, nekoli ne ve, kaj jed, ne, a kaj misli, tako zabita, razumem, me gleda, tam je proprono, dej, v hasni luči, dej. Ne, da vidimo, če bo šel pol naprej, je zdaj tako umaknar, da veš, ona sredi ceste in pa ona lih tam je dobila nekaj za jaz, ne. In tudi mačke so podobne. Kam gre ona spat? Na švalt zraven ceste, razumem? Ti se pileš domo in vlaziš kar rekel, mačka. In pa pogledu v špehu in ona še zmer tam. Ne jebe, ne, 5%, razumem? Kaj si morajo tem žvali res misliti v glavi, jaz ne vem, no. Dobro, sicer se tudi pri dosti ljudeh ne možeš vedeti, protočno, kaj mu nesem, a pa smo neke te prav mičkine detajle, razumeš? Ma ne, ne. In pa jemaš... moram piti. In pa jemaš še one ljudi, ki pa ne morajo biti tiho. In to so ponavadi oni, ko so jezni na cel svet. In oni prav ješčejo neke reči, ko jim niso všeč, ne, in jih najdejo in tam se oni usidrijo, ne, tu so te hejteri, jim pravijo, mladina pravi, ne. Oni dan mi jave YouTube, imaš nov komentar na YouTube prav, ne, pogledat, in kaj mi muž napiše? Ti sploh nisi smešen. Prav? Mislim, pri vsemi interneti, ko lahko res gledaš, kar češ na interneti, razumeš, lahko dejansko greš na, lahko vtipkaš noter Herbalife, če češ, razumeš, na interneti in greš tu gledati. Ne, ti najdeš nekaj, ko ti tebi ni všeč in greš napisati, da tebi to ni všeč. Mislim, prav, ok, razumem, si dal konstruktivno kritiko, ne. Ma če je tle kakšna konstrukcija, prav točno jaz je ne vidim, ne. In, oni dan tudi, napišem, če rabi kakšen majčko in mi napiše ena, ja, zabrisati prah. In jaz sem tu vzel tako resno, da sem skoraj že zrihtu, da bom naredil svoje se zlohoten cunce, zabrisati prah, mikrofibra, ne, se hitro pošeši, obriše prah, elektrostatično vleče, vse, ne. In me prav zanima, če bo kupila pole vana tu, ne, ne bo, ne. Vana bo rajši, kupila moja majco in bo brisala pol prah s tistem, ne, samo zato, da bo hejter, ko pač je več kot tu nanesa, razumeš, mislim, ne. In pole imaš pite, ne, recimo vse, ki so bile te volitve, in pa si šel brati komentarje, ko imaš 10 minut življenja več, in, mislim, viška, čez dan, in namest, da bi šel narediti kaj pametnega, ne, ti greš brati komentarje pod SDS, ali pa je pod NSI, ali pa je pod Bilo Koha, Nova 24, karkoli, Zdaj je brz komentarje. In pa se klapa daja spodi in pa prav vidiš človeka, ko zgabi argument, kaj on napiše, navadi se pisati slovensko. Ki smo v nacionalnem gledališči, ali ki, ne vem, da moramo pisati slovnično. In pa pogledaš njihove komentarje, caps lock, ne, tako da ne veš, ali zdaj zja, ali samo mu nadela tipka, ali jo je zgabil tipko, ali do zna. Vejca skozi naprej, ni presledku in obvezno
LP. Na konci vsakega komentarja, LP, tu mora biti LP. Ne? Sicer tu so prvali starejši, oni so bolj vljudni, kot mi mlajši, razumeš, mi razumeš. Še ko se srečam po poti, na mesto reči, o, čau, ki si brat, rečeš, ki si kurac, razumeš. Ne? Starejši so pa bolj vljudni, oni tudi ko komentirajo, LP. Ne? Moraš lep pozdrav. Ne? Čeprav ta LP je tudi tak malo, ne mislim, LP. Če si že napisal 78 besed, ne, s zivejcemi, caps lock, vse, pred vejca, pred ki, ko je že ura, pred kirki, ko da, če, whatever, je pol vejca in vse, lahko še napišeš lep pozdrav. Ne. V LP lahko si mi napisal, ne vem, lepa podmornica, razumeš, ne vem, kaj si mislil z LP, ali pa ne vem, ne vem, Lidija Praprotnik, razumeš, dejansko si se podpisal, ali do ti zna to, razumeš, ne vem, ne zastopam, res iz teh ljudi. In tu vse so krivi naši možgani, ne. Ko oni pač se odločijo, da, ne, ko se rodiš v tem telesu, možgan že reče, tle bom delal samo na pu, ko se mi nada. In tle bom delal na pu, boš vegan, boš pisal se s caps lockom komentarje in to je to. In že ko se rodiš, si pač zacahne pri možganih, ki pač van Njemca nada, razumeš. Oh, porko, sveder, ja. Ta mikrofon je malo težek. A že boli roka nekam. Mohlem, tu je tako, tu je bilo tu nekako v teh možganov in slabših možganov in dobrih možganov, ne. In zdaj se rekel, da vas nekaj prašam, ne, tako. Se bojiste vi česa, tako? Ne vem, kaj se bojiš ti? Ja, pred kom imaš fobijo, varianta, tako? Pred sabo. Ja, fajrova, pa nemaš pehla v kopalnici. Dobro, da si moški, če bi ženska in se bal sama sebe, ko bi se testiral pole, one? Ni? Ja. Je tebe nam nekaj prašal, ko te vidim, da tudi tebe je strah sama sebe. Pa samo danes. Ne, ma tako, vas je strah, ne vem, pajku, kač, varianta tu, take fobije, jemeste kaj, ali nemeste nič? Unaha je strah, vidim tam, da bo zmanjkalo vlaži, ki gleda cvecet, ali je puhan, ali je prazen. Ja, ni več dosti, ne. Trebate eno pauzo, da je vtočiti. Ma ne, sem štedelo tako, ko jaz, ne vem, okej, okay. Se bojim pajku, mislim, bojim. Tam bodi, dokler si tam je vredi, ne. In bod sem videl eno slikco, ko je bil pajk snajper, ko je prišel moj ropar notri in je ustrlil roparja in bil pajk rak tipo I got your back, razum? In od tega sem rekel, bom, če me mene v ropajo, lahko da tudi moj pajk zmore kaj tazha, ne. Čeprav je bila risanka, verjam, da ma bom hapistim in če že prav je kakšen tak hnjusen, kakšen june pride me tako rot veliko, tam nikoli ne veš, ali je tam dosti vičkenih pajkov notri, ali je sam moš pojel preveč včeraj, ne. Ma bom, jih pistim. Ma je pa eno hrozno fobijo pred zaposlenimi v kakšnih bitehih, tipo ala Big Bang. In zakaj, ne? Pa, mene me, jaz rada je prav nervozen, ko moram jet, ne vem, v Big Bang recimo, ko, že ko stopiš skozi vrata, ko priš bim, in veš točno, kaj boš šel kupiti, sploh mi moški, pa smo ženske, ki bojene pač, ne, mislim. Grejo biteho in nikoli ne vejo, kaj so šle kupiti. In kupajo še trojne hlače, ko so jih že njih nizlo sploh rable in potem tudi prizna. Pride mu, so kupile še tri hlače, čeprav jih ne rabim. Prav, boš vrla stare proč? Ne, ko so še dobre. Prav. Ma, jaz grem dejansko v Big Bang z namenom, ne vem, grem kupiti nekaj. In že ko priješ skozi vrata, viješ unha delovca, ko te vide, ne. In ti, in prav, in greš prav, tam je tvoj izdelk, ko hrabeš in greš kar nekam proč, ne. Prav uno, ne me prašavati nič. Ma ne, a. In potem ti prideš končno v okoli, do če, oni dan sem šel kupavati recimo slušalke, ne. In jaz gledam, kjer bom vzil, ki so une, ko sem naredil študijo, že 3 tedne nazaj, kjer bom kopil vse, pogledal si ti 40 reviewjev vse, in sem šel če, rabim te. In ti greš tam, in kar nekaj prije iza hrbta, ne, uno prije. Kaj lahko kako pomaham? Ne, te ne rabim. Če bi te rabil, bi te prišel vprašati. Ne? Prav hvala in grije. In pole, ja, slušalke so zaklinjene, hor, ne. In pole pa magično, ni nikjer nobenega. Ne, zdaj si. Ni.
Kam so šli? Malca, lik zdaj, malca, ne me. Pridem med malcev, ne me, hej. Pa prideš če na šank, rabem slušalke. Ah, ja, bom poslal kolega. Kaj, ti nimaš cajt, ali kaj, kaj deliš, ne vem. Pa končno pride kolega, kaj rabiste? Rabim slušalke, dol. Pa kjera boste vzel? Te. Ma ne bi reči te, ko te so ful dobre, če imate Apple, te recimo ful bolj dobro delajo. To. Ma, jaz bi te. Ma ja, razumem. Ma recimo te smo imeli unidan na testi, so bile ono me. Kaj mi lahko daš? Slušalke, razumem. Si predstavljaš, da prijuš Mercator, reš po štruco kruha, ono, dejte mi eno belo štruco, ma, kaj ne bi reči hlebca, ali kaj, jemo v akciji, da se ono, a pi tu, ne bi rusce, rusce so do, rusce. Ono, ma va, razumeš, bi vzel rosco in bi vrhu nasaj rosco, razumem, ne vem, no. Pa mi da končno te slušalke, dobro. In pole, grem jaz do blahajne in vidim tako, so bili pehlezni. In sem pač, sem rabo nov pehlezen, ne. In nisem delal sicer nobene študije, ko ne vem, zakaj bi človek delal študijo, kjer je pehlezen je boljši, mislim, ni da imaš Ferrari, Mitsubishi in tu, ne, 230 konjev pehlezen, vožer, pač rabim en kos železa, spodi keramika, ker koliko se sohrem, pa sam po srajci in je ravna, tu je tu. In pridem još če in gledam in sta bila dva, a ne bil rdeč, da je bil plav. In jaz tu gledam in je bila, ne vem, 20 evrov razlike cena, razumeš? Sem rekel, dobro, hvala. Ne, prašam kakšnega, da mi pove, pač, ki je zdaj ta razlika v teh pehlznih, ne. In to bi moža. Sem rekel, se ne moramo odločiti, ali bi teha ali teha, ma ki je razlika je to? In kaj on naredi, ne? Pazi, plačen delavc v Big Bangi, kaj on naredi? Prime škatlo in začne čitati dol škatle. Ta ima 3000 vatu, para piha 230, ne vem česa, na uro, je primeren za pehlanje srajc in ima še nekaj karakteristike, ima 2 deci in pol, ono vode, ono tredje, ne prav, ta dol, jaz stojim zraven, ko da nisem že ta naredil prej, sicer, nema dol, vzame drugo škatlo, ta ima 3000 vatu, isto ko oni, para piha se z 230, ne vem česa, na uro, isto ko oni. Ima še tu, aha, ja. Ima 2 ml manj prostora za vodo. In tu je v bistvu tu, no. Zberte si, kjer je vam je lepši. In ta človek je plačen, ne, zato da mi manj pomaga zbrati izdelk, ko na konci mi reče, ma, lej, če ti je všič rdeča barva, vzemi rdečka in če ne vzemi plavha, ki je šolito, razumem? Mislim, ti zdaj, ko boš vzel, boš vršgo in boš spehlo, razumem? E pa na konci sem vzel plavha in pridem na blahajno, dam, ma, ste videli, imamo še enega v akciji pehlezen, ma, peli v red ti pehlezen in vse, razumem? Mislim, v 18 minut sem poslušal moža, ko je čital se škatle rečimi, razumeš, v zaposlen, ki je pač očitno pohoj za zaposlitev je bilo, da znaš brd. Ne, tu je pač prvi pohoj, ne, zdaj Howard ni nujno, ma da znaš tam prebrd, kar piše, je v redi. Če rabiš kaj znati, ne. Infant je bil od oddelka, ne, buhvari, da vaš vprašava za kakšen toaster, ne vem, kam bi razlahal tam, razumeš. Ja, ta peče tudi sojo, verjetno, če ste bolj uni, ne. In se, ne vem, no, in jaz pred tebi ljudmi imam prav fobijo, ko kamorkoli prideš, prav jih vidiš, razumeš, ko hodaj med policami in ha vidiš že tako, ne deliš tipo 17 polic proč, nima kaj delati, vide, ola, evo ha. In pa pride, lahko kaj pomagam, ma sem te kaj prašal slučajno, ne vem. Heni, no, Heni, če, mislim, ne stoj mi vsajeti, ne stoj mi Howard, kako moram živeti, razumeš? Bom pehlil, kakor bom tev jaz. Ne, mislim, mahari se s kamnem, če bo prav treba, razumem, ne vem, no. Ma ne, ne. Ti je porko, ja. Ti je prav zaznori. Porko kurata ta tišina, pročuj hladilnik, imajo sigurno so kako pri Big Bangi, ki... Ni uni, je bil ta paceni verjetno, ki čujem, kako brni neki od zadje, ima malo menj decibelov, ko uni ta plav.
In kaj me še mene znervozira, ne? Ko imamo v Betehi, imamo izdelke, ko so prav nečemu namenjeni, ne? Recimo, en tak primer je, prodajajo v Lidli, recimo, namizno vino. In pa se jaz prašam, ne, kaj se zgodi, če ga dam na pult? Se bo sploh vabro? Ne? Albo ne bo kakšno kazen, tipa ono. Ne vem, ne, vidim, žur doma, namizno vino, smo kupili v špari, je bilo 2,5 evra, razumeš, daš na šank, evo, inšpekcija zraven, mi smo iz inšpektorata, pijeste navizno vino na šanki, 200 evrov kazni. Kaj ste zmoteni? Še 50 za užalitev uradne osebe. Ne? Evo kazen, ko si kupil namizno vino in si hadal na šank, razumeš? Ne. In zakaj delajo ljudje te namenske stvari? Jaz ne vem. Oni da, kaj kupe nona, pridem na kafeh noni, mi da kafe in kaj mi da zraven? Piknik biškote. Sti zdi, da imamo piknik zdaj tle, ne vem. Lahko tu zdaj jaz sploh vabram tle, ne vem, kaj bo, ne vem. Razumeš, in pa me gleda, a te so bili v akciji. Čakaj, ti da mene druge. Mi da druge biškote. Čajni biškoti. Kako bom točil čajne biškote v kafe? Ne delajo, razumeš. Če ga ne daš v čaj, se ne stopi, ne upije, nič je. Ko ura, perje od huse, ko gledaš na bledi, gor, ki se potomka gre ven in voda steče. In isto je čajni biškot, ko ga daš v kafe. Razumeš? Če nemaš za kope, za bramak kope, kupiš čajne biškote, ko pada voda, drž, ni čaj in se ne napijejo nič. In lahko jemeš za streho, namesto kop varianta, razumeš? Ko so namenjeni samo za čaj in nič drugega, razumeš? Ne vem. Oni so rabo nove cavate, telovadne, sem kupil copate za tek. Če ne tečeš, so primeri. Re, ono, obuješ, ne, moraš hoditi tako, ko je idiot, razumeš, ko pole mislijo, da tečeš in pole delajo. Ko nehaš teč, gotovo, fraj, razumeš. Ko so samo za tek in nič drugega, ne. Reš, v betulo si nameri, se tam, biš mi jaz ga zapet, biš sam, ne moram, razumeš. Po greš, so si hlašam tako nazaj, ko moraš teč, razumeš, pa liješ vse, zato ko pač hoditi ne moraš v njih, ko pač so cavate za tek, razumeš. Nema, porko, se kupo športno uro. Ni, samo če športeš, pališ, da športeš in pole dela. Greš večer v kafič, sem bil v kafiči 3 dni, ko je nehala delati, zato ko je, nisem športil in sem pil, in pa se je ustavila, zato ko je športna ura in če ne športeš, pač je gotovo, razumeš. Ne vem. Ne moreš napisati ura. Ura in tu je tu, razumeš? In pole ti dajo še uhanke, ne? Greš kupiti mleko, imaš namensko mleko. Ono. In komu je namenjena? Te povej mi, zakaj je, ne vem. Namenska, razumeš? In pa moraš še uhibati, razumeš? Zdaj je namenjena za krofe, bo ratu krof, ne bo ratu krof, kaj bo ratelo? Ne, ono, namenska bo prav, ne bo namenska, razumeš? Preko sem bil pa pehlezneh, je pisalo na etiketi, likalnik za likanje. Ko če neha lahko kapaš za podkladat, ne vem, vrata, razumeš, ne vem, kapaš, da imaš bolj fancy ono klado, razumeš, ki zatekneš vrata do garaže, daš pehleze, razumeš? Ima 3002, tu veš, klada, ne? Podložiš tisto, ko... Zakaj bi drugega kupil likalnik za likanje? Jaz ne vem, no ne zastopim, prav. Mislim, hvala, ne? Dobro, da imamo avto za se vaze, da ga ne kupiš za tipo za vazo za rože, ne vem, da... Kaj biš novo Mazdo in sem se do rože nutri, ki nisem vedel, da ga lahko vozim, ne vem. Ne vem, tu je isto, ko piše na mikrovalovni pečici, da ne stav tvoj trok nutri. Ti si predstavljaš človeka, ko prije v Adrek, mama me zjebe, viš v mikrovalovko. Pa ga daš nutri, 2 minuti, 700 vatov. Ne, mora biti listek, zato ko ljudje moramo vedeti, zakaj je nekaj namenjeno, razumeš, prav ono. In kaj ne smeš delati, ne vem, ne. Sam me pa zanim, tudi ti ve, kaj bi bilo, ko recimo kupiš mikrovalovno, daš hrano noter, se gre sam posudo. Ja, to je tudi ena, zdaj, tudi znači bi se hrelo tudi v troka, ne vem.
Sigurno na internet je kakšen probo, kakšen nekrofil ubijavc, da ti zna. Marija, ne, ne. To je prav hrozno. Samo kaj je še bolj, ma niti ne hrozno, v bistvu je ful doro. Ker če ne bi bilo tega, ne bi bil jaz tle zdaj vredno, ne. In tu je delec se z ljudmi, ne. Tu je viš, kot v tem srečeš višek inteligence, ne, bi rekel Mlakar, inteligenca, ne. Ja, samo eno je človek, drugo je Mona, ne. In pač, ne. In tle dejansko, veš, ko je, ko oni človek, ko je Mona, tu je isto, ko da bi primeril človeka, ki jema salato med zobami, ne. Vsi vidimo, da jo jema, ma on ne ve, ne. In isto je, ko je človek Mona, vsi vidimo, ma on pač ne ve, da je, ne, pač. Je isto, ne. In take ljudi pole srečavaš, ne, ko delaš se z ljudmi, ne. Njemu recimo eha moža, ko mene me, mislim, mene mi polepša dan vsak dan, ne. Ko prije kapet karto in pride, nikoli ne veš, kam bo šel, točno, ne. On pride, koliko je karta do Kopra? 5 €. Aha, dobro. Daj hrepi avtobus v Horico. 11. Dobro. In za Ljubljano, kjer jih rije? Ono, kam hriješ? Dodan, lahko dodan. Zakaj sem me prašil 17. informa? Ne vem, no, mi idem prav, ne. Ma, oni dan me je presenetil, ne. Mi v enah in pride v Nikšič, vozi ste? Kam? V Nikšič. Ne. Koliko je karta? Če sem ti rekel ne? Kaj koliko je karta? Ne vem, lahko voze kršen, razumeš, ne vem, privatnik, kdo zna. Ne vem, če sem rekel, ne 100 € verjetno bi bilo na venc, ne. Aha, 100 €, dobro. In pole, zdaj še ne jeskaj po žepi. Da, tako je na 7 kovancu ven, kaj jemem za dosti. Pa jaz tako gledam, ma sem rekel, do štori prideš. Prav, do štori. Smo šla na blahajno, nijemo za dosti, je šel samo dane. In sem rekel, in pole naprej, ma, on že šel peš. Prav, dobro, in šel peš, pole na konci, tudi v dane. In je prišparil, ko če je kupil karto v danah, je prišel štorije. Tako da, pač je, mu je prišlo prav, ne. Zdaj, du zna, če je prišel že v Nikšič. Ene 14 dni nazaj je bilo, tako da pa moje zna biti, je tam blizi. No že, lahko da čaka vrsto na meji, to zna. Nema se dosti zdaj čez, da plača turistično takso. Ma ne, pa razumeš, me kliče človek. Mi gremo na izlet drugi teden, kaj lahko mi damo plakat na zadnjo šipo od avtobusa? Prav lahko ima, so mičkene šipe, ne, so šiste mičkene avtobusa. Če ime ste majhen na 4 format plakat, bi šlo. Ma ne, ne, večji dela. Ma kaj bi, če ga damo na prednjo šipo? Ma kaj greste? Ma dole Portorož, ma če bo pršel tudi na slepo, dej, kaj horko del, deli na prednjo šipo, da neš 2. Do Portoroža je šel že s tu botu, bo pršel, ali vidi, ali ne vidi, razumeš, šofer. Eno, nekaj prav, in prav, uredi, bomo se zmenili šoferjem, prav zmenjeno. Bo prijel šofer, ti čuj, v soboto, ko imaš izlet, boš jemo, ne boš videl. Koha ne bom videl? Nič. Zakaj? Ma ti bojo dali plakat, pospreti na šipo, razumeš, me je gledal in pride pole. Ja, veš, da so me res prašali. Ja, a vedi, če so mene, so to i tebe verjetno, ne. Jaz sem rekel, da lahko, valjda lahko, kaj. Nam v stranke imamo ustrehli, razumem. Če plakat na šipi, modelni plakat na šipo. To še narabiš naučiti brisavcu, pa radeš, da naš plakat, brisavci so kunovi, razumeš, ki jih narabiš pole. Hlavo ven in se pileš, ne, razumem. In potem imaš tudi take, recimo, ki delam, še zraven delam pač tu fotografijo in tu, in pa te kličejo ljudje. Sicer, tu ponavadi so taki, ki, ne, jih že vidiš, ne deliš, da so eni vodunah, ko sem hovaril prej, ne, ki je imel ono mički. In da kliče, ti čuj, jaz bi rabil en video, posnet, eno reklamo in tako. Ne vem, 2 minuti, tipo, prav. Koliko bi bila cena? Več, ne vem, če, 300, začetna, pa bomo videli, ne vem, kaj rabiš. Ma ne, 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 je... Jaz rabim na hitro.
Na hitro. Ja, bem bom snemal bolj hitro, ne, ne vem, kaj. Kaj rabiš, ne? Ma ne, jaz bi tako neki, bolj na hitro, veš, tako da... Ma kaj rabiš? Ma ne za 300 evrov, če za ene, 80, tako, bolj hitro. Prav, prijem s telefonom. Ja, ne, ne, čakaj, zdaj, ne, s telefonom lahko tudi sam. E, si si odgovoril sam na vprašanje, razumem? Lahko rešiš sam in je rešeno, ne? In tu so te ljudje, ko jemajo tisto salato za sobom, ko ne vejo, da so mone, razumem? Kaj me nekaj kličeš, razumem, me prašaveš, ene take uslarije, razumem? Greste vi kdaj na Petrol, tam, ko ste puhan tank, zdaj je šel še benzin hor, 82 evrov, puhan tank in priješ na uno, ti dela 102 evra. Ma, jaz sem tankov bolj hitro, veste? 60 imam. Zdaj 100, ne. Sem tankov bolj hitro, sem dršču do konca in pač, zakaj bi plačil puhno ceno, če sem bolj hitro, razumeš? Je bolj tako. In še sem videl, benzin je bolj... Je bolj tako, nisem tanko stotke, ne, ker pač ona je bolj, bolj draha in to sem tanko teha. Ne. Prej vodovodar ti popravi cev samo bolj na hitro, veš. Ki ima samo 50 evrov. Ma ti pušča drek, on se zi hreznice. Ma dej na hitro, sam toliko, da ne bo. Ne vem. Mene ja zajebavate, razumem. Pa mi še pravi, imam prijatelja, ko tetovira, med drugim, kratke ohlasi. ne. Te take mi dela dizajne za majce, fonda tatu, drhače, če se bo kdo kaj čečku. E, mi dela, mi pišejo ljudje, oni bi radi en tatu na hitro, tako, mu pošle dizajn, tipo čez puh hrta, dol čez rt do noge, ma med malco, če se da. Po ure imam malco, od 10 do 10 in po, če lahko pridem, koliko pride, ne, 60 evrov, koliko bi bilo, ne, ne vem, tipo, na hitro, ne. Ma jaz, če bi bil tetover, je prav sprejel taha, ne? Mi je prišel, bi šlo po pol ure, njiii, evo rešeno, 60 evrov, dej les, ne? In kaj je tu? Tu je začetek kuha povodnega konja čez hrbet, razumeš? Pač je na hitro narjan, zdaj ni videti prav, kaj je, ma bom, je, je, ti veš, da je, ne? Zdaj, ko te bo kakšen prašil, če imaš kakšen tetu, boš pokazano črtico, ne, hor, in boš poveril, da tu je povodni konj bil nekoč. Recimo, fosil, fosil povodnega konja je v Astu, recimo, in sem se jav tetoviral, ne vem, ne vem, no, to meni, ne. In pa, pa ima še te, ki stavajo oglase na Facebook, razumeš, te so tudi patroni, ne. Golf, Volkswagen Golf 2016 letnik, cena 1 euro. Dej sem, ne, tako je. In pa mu pišeš, ne, ne, 17,000 pride. Če si dal ceno in evro, ma se mi ni dalo upisati cifre. O, oh, wow, mislim, sti da, ena hrozna reči, razumeš, v življenju, mislim. In tri številke več moraš upisati, ne. En evro, razumeš, en evro in manj je, ne. A pa prodaješ ti, ne vem, prodaješ nekaj, 300 evrov in ti pišejo, vzamem zdaj 50 evrov. 300. Ja, pol pa ne. Prav. Je probu, ne, fandje. Fandje je probu, pač kam učem jaz pomagati, razumeš, je probu. Prav, ne. In pole imaš pri te še tanove, ne. Sej lahko, da ste kaj zasledili, ne. So te tanove, ki v bistvu se razvija nova, nova mafija, sploh v Sloveniji, dolno obali, je kar problem s tem. Je kar resna zadeva. In tu so v bistvu potomci one mafije italijanske, tukaj so bili oni Cosa Nostra, Casa Nostra, ne vem, kaj so bili. Samo oni so šli stopnjo višje in preprodajajo jahode. Je bila novica v primorskih novicah, hudi dan, jaz sem bil prav ono, razumeš, osupel. Vem, da je slovenska beseda tu, ne vem. In oni je preprodajal jahode in je pisalo prav noter, da jim ne more noveden nič. Na policija, inšpekcija, sodstvo, sodstvo. Je prišel sodnik, je rekel, zdaj sem dosodil kazen, nič, je šel se z škatlo jahot v enem, ne znam. In vsi so zroženi, ko tu preprodajo, ma pa si predstavljaš ti, ko uaprajo zdaj nov disko, ne, na kakšne droge, razumeš? Je priješ noter, daš karto, pa te čaka sta one dva, tako se z kapotcem, ne, in priješ noter in kaj bi? Jahode.
breskve, jemen tudi jabko in korenček. Če bi kakšen slučajno, ne, priješ v WC, v diskoteki, pliješ v šunosti, da se cad, priješ v diskoteki, tam klapa dela sadno kupa v odzadnji, razumeš ono? Pobeš, ne, tam ono, priješ se selfie vnutri, ja, vasni kamero, da ne sem dobil, razumeš ono? Črtice cukra, razumeš? Koliko črtic cukra se da vnutri? Tri, ne, bo prav sladko, razumeš ono? Pa prijatelj drugi, in se imel tudi breško, da je breško, sad nakupa od zadnje, razumeš? Ste bili v diskoteki, ja, ko je bilo? Ful doro. Si jel sad nakupo, ne? Ja. So vsi, in sem tudi jaz, pač, kaj čem, ne? Ne, prvo, živim zdravo, sem jel brez cukra, samo mešano sadje in tako. Preprodajalci jahal, se moraš tu misliti. Jaz nisem veril, da tu kaj tazga obstaja na temi sveti. In še kmet, ne vem kako se je klico, ki je prav povedal, bil kmet Franko, je rekel, da van tu ne more, da mu zamljajo prav vse ono. Prav ta kmet bi lahko bil pameten, bi van prodal preprodajalcu in preprodajalc bi pač preprodal in bi imeli obe dva nekaj. Ne? Ma ne je treba klicati inšpekcijo, da oni preprodaja jahode, razumeš? Jaz še zmer ne vem, kako tu zgleda prodočno. Kako preprodajaš jahode, prodočno? Ki jih dobiš in potem jih preprodaš, jaz ne vem. To je prav neka ona mafija, preveč hard res, preveč hard mafija. Ma ne. In sem rekel, da zaključemo še to zadevščino, ne. Oni dan sem že nekaj taha napelil in sem rekel, lahko bi nekaj razvili z teha, ne. Veste, te naši Američani in vem, da tudi Angleži, oni so tako brihtni, da oni so se spomnili pač te svoje merske note, ne. Pač oni, zakaj bi štediral centimetre, razumeš, ko pač, je preveč za štedirati, razumeš, 100 centimetrov je en metr. Tu je preveč, razumeš, moraš une nule, ne. Mi smo imeli šulen, ne, oni imajo šulen, imajo ampavc, ne, potem imajo neke jarde, ne vem kaj, razumeš. In če bi imela vsaka država tu, tu bi bilo norija, razumeš. Saj recimo Slovenci, ne, bi lahko imeli recimo mirsko enoto, bi bila recimo, koliko imaš veliko hišo, ma, in 120 kišt pive. Varjanta, no, približno, ne. Koliko rata tu? Ma, 300 flašk vina, če jih postaviš po dolg. Je stena, počrije se rata 120, recimo. Merlot, ne, 0,7 botiljeran Sauvignon. Pol mokr. Ne, to je bilo prnes pač, kaj ćeš delati druga ako pit, razumeš, smo na vrhi lestvice, razumeš, ne. Ibej, koliko si velik? 4 flaška in 2 zamrška. Ja ne vidim, ne vidim. Tako, pač ta bi bila recimo dobra, ne. Pa, recimo, ne, Nemci, ne, kako bi imeli mirske note, ne. Koliko si velik? 40 židov. Ne, zdaj sem šel predeljš. Ne, mislim, da sem prišel že do črnega humorja in tle je dovolj zabave bilo, tako da. Piše zaključek za rdečo, tako da. Tako da, neč. Hvala lepa Hiši mladih, ko me je spet povabila že v drugo. Hvala lepa vam, ki ste me poslušali in se smijali. Meni se mi zdelo, da sem 5 minut, ma vidim, da mi je ratalo prav točno eno uro. Se vidi, da sem šofer, prijem zmir točno in točno. Tako da, neč, res, hvala lepa za vašo pozornost in udeležbo in hvala možem za strašno dobro mokro vino, moram proveče pivo, pico ima dobro, če ne drugo. Tako da, hvala vsem, no. Jaz sem bil Sani in Kuzmeri stanite v cvetju, ne? Hvala lepa. Čin. Mi je bend vajdu.